govorimo o dobrem produktu, moramo govoriti tudi o poti do dobrega produkta. In pot do dobrega produkta pravzaprav je tista, ki mora biti podjetje po novejših standardih. In prav to je tudi pri nas eno od glavnih ciljev, ki jih uvajamo, to je praktično never ending story in to delamo vsak dan. Ja, studio Miklos moram reči, da je odigral eno zelo pomembnih vlog. Namreč Tips je prej rastel kot samorastnik. In potem, ko smo srečali studio Miklos, ne, je studio Miklos pravzaprav pojasnil, kaj je tisto, kar je pomembno, da svetu sporočimo preko naše grafične podobe in potem preko strojev. In prav tle se je stvar začela, ne, in moram reči, da sem izredno vesel, da smo to naredili.